Svet kulture. Slovenski filmski svet se bo nocoj zbral na svečanosti ob začetku 27. festivala slovenskega filma. Do konca tedna se bo v Portorožu predstavilo več kot 160 filmov slovenske produkcije različnih žanrov in metraž. Več o svetu slovenskega filma smo pripravili za nadaljevanje oddaje, v kateri se bomo posvetili tudi klasični glasbi. Danes jo zaznamujeta začetek koncertnega cikla Sozvočja svetov in v okviru srebrnega abonmaja priznana solista Ištvan Vardaj na violončelu in pianist Zoltan Fejervari. K poslušanju vas vabiva tonski mojster Vladimir Jovanovič in voditeljica Petra Tanko. Svečano prireditvijo bodo nocoj v Portorožu že 27. odprli Festival slovenskega filma. Letos so zabeležili rekordno število prijav filmov, 163, kar je približno 50 več kot lani. Prav tako danes pa bodo odprli tudi razstavo letošnje Badjurove nagrajenke. Več Matej Juh. Festival je kulturni in strokovni dogodek, na katerem se srečujejo filmski ustvarjalci, strokovna javnost, poslovni partnerji in ljubitelji filma. Od leta 2021 ga vodi režiser in scenarist Boris Labovič. Eden od osrednjih dogodkov otvoritve je tako kot vsako leto podelitev nagrade, ki se od lani imenuje nagrada Milke in metoda Badjure. Letos jo prejme kostumografinja Zvonka Makuc. Otvoritveni film bo sploh prvič v zgodovini festivala dokumentarni, in sicer Čentani Maje Doroteje Prelog. To je zgodba o Blažu, ki se s partnerko, režiserko Majo, po preboleli levkemiji odpravi na zahtevno kolesarsko turo čez slavne vzpone Gira d'Italia, vendar se stvari čustveno zapletejo. Pravzaprav sva se podala na to pot iz enega mehurčka popolne izolacije, varnosti, ki sva jo bila navajena zaradi tega zdravljenja. No in iz tega mehurčka sva se podala v res hardcore simulator realnega življenja in odnosov med ljudmi in so na plan privrele neke potlačene osebine vsadzga odnaju in najne skupne zgodovine. Festival je po besedah Bojana Laboviča tudi dobra priložnost za kratek pogled v slovensko filmsko zgodovino. Tako bodo obeležili dve obletnici, 90. Matjaža Klopčiča in 100. Igorja Pretnarja. Sicer bo letos tekmovalo 72 filmov, od tega 13 celovečernih in med temi 5 igranih. Poleg tega pa še 21 kratkih, 6 srednjemetražnih, 8 manjšinskih koprodukcij in študentski filmi. Kakšen pa je pogled Nataše Bučar, direktorice Slovenskega filmskega centra, na festival? Je, bi rekla, z letošnjega programa nam prebrati to, da smo nekoliko uravnotežili in prinesli v kinematografijo tudi filme s komunikativnejšo vsebino. Namreč letošnji tekmovalni program festivala prinaša kar 3 otroške oziroma mladinske celovečerne filme, prinaša črno komedijo in film Sonje Prosenski smo ga že pravzaprav v distribuciji gledali oziroma v distribuciji še vedno trenutno ponekod je. Omenila pa je še spodbudno, celo prelomno novico za slovenski film. Zgodovinski korak se nam obeta, namreč, da je vlada slišala naše besede in napovedala bistveno povečanje finančnih sredstev za film v letu 25 in 26. Od celotnega kulturnega proračuna, ki je tudi povečan, več kot 5% predstavljalo sredstva za film. Če je ob nastopu njenega mandata leta 2016 Slovenski filmski center upravljal s 4,3 milijona evrov, bo naslednje leto upravljal s približno 15 milijoni. Kot pravi, gre za konkretno povečanje, ki bo omogočilo predvsem boljše pogoje za delo. Festival bo trajal do nedelje 27. oktobra, takrat bodo na večerni slovesnosti tudi razglasili dobitnike Vesen. V
Filmski navdušenci, ki v Portoroški dni ne bodo odpotovali, bodo v slovenski kinoteki lahko spremljali 9. dneve nemško govorečega filma. V tem okviru bodo premierno prikazali izbor sodobnih filmov nemško govorečega prostora, 3 igrane in 3 dokumentarne celovečerce, ki omogočajo vpogled v raznoliko filmsko produkcijo Avstrije, Nemčije in Švice. Cikel bo drevi otvoril večkrat nagrajeni prvenec švicarske režiserke Lize Gerč Električna polja, ki govori o krhkosti človeške eksistence in čarobnosti, ki se skriva v majhnih stvareh vsakdanjika. Performativna umetnica Tatjana Kocmur nadaljuje raziskovanje teme spolnega nasilja, ki jo je prvič naglasila s performansom The Following Body leta 2022. Če se je tedaj osredinjala na neobesedljivost tovrstnega izkustva in vprašanje neverbalnega izraza njegovih sicer težko izrekljivih posledic, se tokrat osredotoča na dolgotrajen proces sprejemanja ter vnovičnega vzljubljanja lastnega telesa, ki ga takšna izkušnja neogibno predrugači. Performans Tatjane Kocmur Meso bodo nocoj premierno uprizorili v Minoritski cerkvi v Mariboru. Že od včerajšnjega dneva v Cankarjevem domu v Ljubljani poteka mednarodna konferenca in delavnica Søren Kierkegaard 2024. V organizaciji Kuda Apokalipsa in Srednjeevropskega raziskovalnega inštituta Kierkegaard Ljubljana na njej potekajo pogovori, predstavitve knjig in zbornikov in delavnice. Ostajamo v Cankarjevem domu, tam je svoj domicil našla lutkovno glasbena predstava Blup Obrazi vode, ki so jo idejni avtor Peter Kus in soustvarjalci pripravili za mlado gledališko občinstvo. Otroci do vode čutijo posebno nagnjenje, privlači jih njena bližina, čofotanje, skakanje po lužah in škropljenje z vodo pa je vzor otroške igre. Tej simpatiji so ustvarjalci sledili pri oblikovanju zvočne in vizualne podobe predstave. Glasbo v živo izvajajo na vrsti izvirnih vodnih inštrumentov ter vodo uporabljajo kot prvovrsten medij lutkovne animacije. Sama je brez oblike, a lahko prevzame katerokoli obliko, so še zapisali v spremnem besedilu. Gosta drugega koncerta Srebrnega amonmaja bosta nocoj ugledna umetnika z Mačarske, Ištvan Vardaj na violončelu in Zoltán Fejérvári pri klavirju. Podrobneje v koncertu pa v prispevku Tjaše Kranc. V Srebrnem abonmaju bo nastopil priznani mađarski violončelist Ištvan Vardaj, ki se je začel že pri 12 letih šolati v razredu za izjemno nadarjene glasbenike na Univerzi za glasbo Franca Lista v Budimpešti. Študij je nadaljeval na Univerzi za glasbo in uprizoritvene umetnosti na Dunaju pri profesorju Reinhardu Lacku. Vardaj je prejemnik prve nagrade na mednarodnem glasbenem tekmovanju leta 2008 v Ženevi in na mednarodnem glasbenem tekmovanju ARD leta 2014 v Münchnu. Uspešno razvija solistično umetniško pot v sodelovanju z vodilnimi evropskimi orkestri in s koncertantnimi deli od Johana Sebastiana Bacha do sodobnega, letos preminulega mađarskega skladatelja Petra Etveša. Na Univerzi za glasbo in uprizoritvene umetnosti na Dunaju je profesor violončela, sicer predava tudi na glasbeni akademiji Kromberg v Nemčiji. Posnel je glasbene albume s koncerti za violončelo Levša Janačka, Sergeja Prokofjeva in Edvarda Elgarja. Sicer pa je tudi umetniški vodja komornega orkestra Franca Lista iz Budimpešte, s katerim uspešno izvaja raznolike glasbene sporede od Beethovnovih klavirskih koncertov do sodobnih orkestrskih del Giorgia Ligetija. Tudi pianist Zoltán Fejérvári je mednarodno priznan izvajalec. Fejérvári je leta 2017 zmagal na mednarodnem glasbenem tekmovanju v Montrealu v Kanadi. Pogosto izvaja komorne recitale po Evropi ter v Severni in Južni Ameriki. Januarja 2019 je objavil solistični glasbeni album z deli češkega skladatelja Levša Janačka, maja 2020 pa je izšel njegov album s klavirsko glasbo nemškega romantika Roberta Schumana. Oba sta prejela navdušene kritiške odzive v reviji Gramofon. Fejérvári sicer poučuje klavir in komorno glasbo na Visoki šoli za glasbo in na Glasbeni akademiji Basel v švicarskem Baslu.
Ištvan Varda in Zoltan Fejervari bosta na nocojšnjem drugem koncertu Srebrnega abonmaja predstavila pester glasbeni spored komornih del iz 19. in prve polovice 20. stoletja. Dve sonati mojstra nemške zrele romantike Johannesa Brahmsa, sonato za violončelo in klavir v D-duru, opus 78, prirejeno iz sonate za violino iz leta 1879 in sonato za violončelo in klavir številka 2 v F-duru, opus 99, ki jo je napisal med letoma 1886 in 87. Iz zgodnjega 20. stoletja bosta izvedla sonatino za violončelo in klavir Zoltana Kodeja iz leta 1909 ter pravljico za violončelo in klavir Leoša Janačka iz leta 1910, ki jo je dokončal ob koncu življenja leta 1924 po epski pesnitvi Zgodba o carju Berendeju pesnika Vasilija Žukovskega. Komorni godalni orkester Slovenske filharmonije bo nocoj začel 24. cikel Sozvočje svetov. V slavnostni dvorani Narodne galerije Ljubljana bo prvi koncert te sezone izvedel pod glasbenim vodstvom dirigenta Stevena Loja in predstavil spored Glasovi zemlje 2, Chiaroscuro. Godalci bodo s koncertno mojstrico Ano Dovžan najprej izvedli delo O naravi dnevne svetlobe sodobnega skladatelja Maxa Richterja, nato orkestersko delo Tenebre Osvalda Golihova, kot osrednje delo pa koncert za flavto in godala v G-duru Karla Filipa Emanuela Bacha. Kot solist bo nastopil flavtist Boris Bizjak, diplomant Akademije za glasbo v Ljubljani, ki je podiplomsko študiral v Firencah in Parizu. Prejel je nagrade na vrsti glasbenih tekmovanj, že dolgo let živi in dela v Londonu, koncertira pa kot komorni glasbenik in solist z orkestri. Spoštovani poslušalke in poslušalci, zahvaljujemo se vam za pozornost in sklepamo današnji Svet kulture. Pripravili smo ga sodelavke in sodelavci programa ARS, tonski mojster Vladimir Jovanovič in voditeljica Petra Tanko. Za vnovično poslušanje je oddaja dostopna med podcasti in na naših spletnih straneh. Lep dan vam želimo še naprej.